nekaterim poudarkom dr. Fišerja v njegovi izjavi, predvsem tistih, ki se nanašajo na njegovo razlago, da je Komisija za preprečevanje korupcije državni organ, ki ga nekatere politične opcije izkoriščajo za politične igre, za borbe, tudi morda za odstranitev nekoga, ki jim v določenem trenutku ni pogodil. Za povsem jasno gotovostjo in zavzetostjo v imenu vseh treh članov Senata moram povedati, da je komisija izključno zavezana ustavi in zakonu in nobeni drugi, ne politični opciji, ne kakršnemu koli drugemu razmišljanju. Zato ne dovolimo nikomor, da bi v trenutku, ko nima drugih argumentov, začel z napadi na komisijo. To se je zgodilo že večkrat. In zgodilo se je tudi zdaj in je seveda zaskrbljujoče. Jasno je, da vsak, ki je tako drugače nezadovoljen, morda tudi z odločitvijo komisije, ima pravico to svoje nezadovoljstvo izraziti, tudi javno povedati in zato povedati tudi argumente. Vendar, ko pa argumentov zmanjka, ni dovoljeno in zaradi tega odločno zavračamo takšne razmisleke, kot so mi povedali.